Happy birthday to you. Lepo zdrav iz ljubljanskega studia 136, to so Vesti na Vesti. Ste šli na grobove prižgat svečo? Jaz sem. Podobno so storili tudi trije predsedniki, predsednik državnega zbora Pavle Gantar, predsednik vlade Borut Pahor in gospod predsednik Republike Slovenije Danilo Türk, ki so se ob dnevu spomina na mrtve poklonili žrtvam v rovu Barbara pri Hudi jami. Pa poglejmo. Vikenda pa ni zaznamoval le spomin na mrtve. Slovenijo je namreč v okviru 11. poslovne konference Portorož, ki je letos izjemoma potekala v Ljubljani, obiskal nekdanji ameriški predsednik Bill Clinton. V soboto je tako v Cankarjevem domu predaval o sprejemanju naše skupne odgovornosti za človeštvo. Še prej pa se je na Čopovi čist slučajno srečal s premijejem Pahorjem. This contributed to your economic growth. Yes, it's not economic. I just went to the Crystal Place. Is that right? I did all my Christmas. About 25, 30 things. It was we just finished lunch. We're walking back. Crystal Space, if you don't mind. Okay. Crystal Space. Yeah. Thank you. Okay. Naslednja novica pa prihaja iz logov neuvrščenih. Evropski poslanec Lojze Peterle se je v imenu Nove Slovenije odzval na arbitražni sporazum med Slovenijo in Hrvaško, o katerem sta se premije Pahor in njegova hrvaška kolegica Jadranka Kosor pogovarjala v Zagrebu. Jaz sem bil eden od tistih dveh poslancev, ki kot člana odbora za zunanjo politiko pred leti nista glasovala za sporazum Drnovšek-Račan, ker sva z doktorem Bernikom menila, da za Slovenijo ni pravičen, ne na kopnem, ne na morju. In mi si želimo pravične rešitve, trajnih dobrososedskih odnosov in če se le da tudi slovenskega političnega soglasja o tako pomembnem vprašanju, ki očitno deli danes slovensko politiko. Ja, mi imamo drugačno pravo na kopnem kot na morju. Na morju je itak že hrvaško pravo. Sporazum se Peterletu zdi sporen predvsem zato, ker Hrvaška v predlogu sporazuma Slovenijo še vedno vidi kot geografsko omejeno državo brez izhoda na odprto morje. Po letih, ko smo bili kar naprej in smo še vedno soočeni s prizadevanjem Hrvaške, da svojo sosedo, čeprav izpostavlja namero dobrososedskih in prijateljskih odnosov, želi Slovenijo prikrajšati oziroma jo tretirati kot geografsko prizadeto državo oziroma ji krati pravico, da bi bila pomorska država. Jaz o tem ne vidim dobrososedske geste. Jaz bi si želel situacijo, v kateri bi bila Hrvaška vesela, da ima Slovenijo kot pomorsko sosedo, ki pride po svojem morju do po svojem teritoriju do mednarodnih voda. Tako kot sem zadnjič rekel, najbolj, da vsak Sloven z eno šalco zajame mal morje, dokler ga še imamo, a ne? Pa ga bomo tudi pol dost imeli. 2 deci krat 2 milijona 400 kubikov. Na govorici, da bo zaradi predloga arbitražnega sporazuma in z njim povezanega referenduma odstopil, pa se je odzval tudi premier Pahor in pojasnil, da nikakor ne razmišlja o umiku, ampak da bo do konca izpeljal nalogo, ki si jo je zadal. Super, ne? Se je že čas. Ba je odstopate? Ne, odstopam. Ne? In tudi ne vem, od kje vam ta zamisel. Ja, Radio Trbovlje o tem včeraj vprašal. Morate Radio Trbovlje vprašati, ne? Ne. Ne. Moja trdna odločitev je, da skupaj z vlado in s poslankami in poslanci, ki verjamejo v pravično rešitev, rešimo mejno vprašanje s Hrvaško. Temu sem v tem trenutku v celoti predan. Prihodnji teden bo v tem smislu pomemben, tako na hrvaški kot na slovenski strani. Pričakujem, da bodo zadnje nejasnosti razčiščene in da bo v kratkem prišlo do podpisa tega pomembnega sporazuma po 18 letih v Štokholmu. Tako da se bom sedaj z vsemi svojimi močmi
skupaj s kolegicami in kolegi vladi potrudil, da bo potrebna parlamentarna večina potem tudi to ratificirala. Ali se bodo ljudje na referendum odločili podpreti ta sporazum ali ne, bodo odločitev sprejeli po svoji presoji. Jaz pa bom v referendumski kampanji poskušal pojasniti, da je to daleč največ, kar lahko Slovenija v doglednem času doseže za neko pravično rešitev spora. Torej, mislim, da smo na pragu nekega pomembnega uspeha in zato kakršnokoli razmišljajo o tem, da bi se zdaj omaknil ne pride upoštev, zdaj treba dokončati delo, ki smo ga začeli. Ministrstvo za šolstvo in šport z ministrom Igorjem Lukšičem na čelu je športnikom, ki so dosegli vrhunske rezultate in medalje na svetovnih in evropskih prvenstvih ter olimpijskih igrah, izročilo enkratne denarne nagrade. Športniki so bili nagrad veseli, minister pa je pojasnil, zakaj je ves čas govoril o simboličnih nagradah. Špela, veš, koliko so dobili? 7000 evrov. Se bom lahko en mesec mal direktor je počutil, pa tam do ene poprečne delavske slovenske plače. Tako, poglejmo. Vse nagrade, ki so denarne, so preniske. Vključno z Nobelovo nagrado. Ampak, ko gledamo, kaj imamo na razpolago, kakšno je razpoloženje med ljudmi, tudi drugimi, na koncu pristanemo na stališču, da je najboljše, da se neko nagrado podeli dostojno, ki pa je v vsakem primeru simbolično. Prav je, da se država tudi, torej ne samo na moralni način, ampak tudi nek način denarno odolži za prispevek, ki ga vrhunski športniki s svojimi vrhunskimi rezultati dajo državi za promocijo te države, za promocijo teh ljudi in za promocijo ne nazadnje tudi gospodarstva. O morali in etiki župana Jankovića, komentar dneva Klement Perko. Ljubljanski župan Zoran Janković se je predrzno samooklical za moralno in etično osebo. Ali gre za ekstremen način samopromocije ali pa za resno zablodo nesojenega tajkuna, ni jasno. Vendar pa imamo na razpolago dovolj zgovornih primerov, na podlagi katerih lahko njegovo izjavo potrdimo ali zavržemo. Začnimo v časih, ko je kavbojsko vodil Mercator. Male trgovce je za izsiljevanje dobaviteljev izrinil z trga in pod pretvezo prodajanja slovenskih izdelkov občutno povišal marže in tako podražil življenje vsem, ki so se k najboljšemu sosedu odpravili po osnovna živila. Na srečo državljanov pa mu ni uspel tajkunski prevzem Mercatorja, kar župana boli še danes. Ko se je zavihtel na županski stolček in z absolutno večino zavladal v prestolnici, se je zgodba nadaljevala. Župan je svojo moralnost pokazal s pritiski na lastnike gostinskih lokalov v Ljubljani in z muhastim osebnim prilagajanjem javnih razpisov. Visoko etično držo je Zoran Janković izrazil z neprestanim pritiskom na trenutno slovensko vlado in zahteval sredstva, ki naj bi mu jih nekdo vzel. Vlada se je, iz razloga vračanja predvolilnih uslug, ko je izrazil podporo otročku tranzicijske levice, njegovim zahtevam uklonila in mu brez programske osnove dodelila ogromna sredstva. Medtem pa bo Pomurje, kot najmanj razvita slovenska regija, vsak evro lahko pridobilo šele na programi razvojnih programov. Ker je župan začel spoznavati, da mu ne bo dovoljeno uresničiti njegove silne želje po prevzemu premijerskega stolčka, se je udobno ugnezdil na čelu Ljubljane, od tam pa bo razširal svoje moralne in etične poglede, ki se jih je preučil na zmenkih foruma 21. Pa veliko sreče na volitvah, gospod Ljubljanković. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura. Koncertni cikel Solar Pulse Music postaja pomemben del napredne glasbene scene znotraj Maribora. Soboto sta za prijetno glasbeno izkušnjo v dvorani Gustav v pekarni poskrbila Tamagawa in Raymond Howard. I want to play psychedelic music. And I want to transport people in the Howard from Saint-Étienne, France, and I do play the guitar and sing,
And this is my solo project because I have another band. And Ramon Howard is very different because it's more like a minimalist, intimate, personal side of me. And this is why I'm doing it on my own with the pedals and the beatbox and that's it. In še vreme. Danes bo pretežno oblačno in po večini suho, več sonca bo na primor... Čaki, kaj ni to za vikend? Vsi bojo pa že na neto pogledali sami, a ne? So že dosti stari po moje. Iz Ljubljanskega studija 136, to so bile Vesti na Vesti in lepo zdrav.